da se zares držite 10 minut, zato da bo potem še čas in zaključek razprave. Hvala lepa, pozdravljeni. Torej, jaz bom govoril o ocenjevanju in sicer o sistemu, o uspehih, problemih in ukrepih. Ocenjevanje in ločljivost je pač cilj vsakega izpita in s tem so združeni prijetnosti in neprijetnosti. Pri tem je seveda zelo važno, da poskušamo biti objektivni in verodostojni po svojih rezultatih. Najprej par besed na kratko o sistemu, da stvari osvežimo. Mogoče bo to tudi stvar potem takih ali drugačnih govorov in predlogov. Torej, najprej to, da je sistem ocenjevanja na splošni maturi po tolikih letih lahko rečem ustaljen in utečen proces, da gre seveda za interno in eksterno maturo v razmerju točkovnem 20 proti 80. Eksterna matura sta pač obe izpitni poli, esejska in jezikovna. Pri internem gre za ustni del izpita. Razmerje je pač po točkah esej 50, umetnostno besedilo 30 in 20 odstotnih točk pri ustnem izpitu. Pri določanju uspeha se enakovredno seštevajo točke vseh delih izpita in prag za pozitivno oceno je nekako ustaljen pri 48 točkah. Šolski esej se ocenjuje na dva načina, holistično in analitično. Holistično pač je ena stran obrazca, rečemo zadnja stran, kjer so opisne ocene od 1 do 5. Ko ocenjevalec prebere besedilo z ozirom na poznavanje teme, svoje ocenjevalske izkušnje in tako dalje, obkroži eno od ocen. Analitična ocena je drugačna, ocenjuje se točkovno in sicer vsebina do 30 točk, jezik do 20. Pri vsebini dodajamo točke po posameznih postavkah. Pri jeziku točke odštevamo po označenih napakah in po določenem, pač po določenem sistemu. Pri ocenjevalcu se mora analitični in holistični način nekako uskladiti. Če se mu razhaja število točk pri analitični oceni, če tam dobi 33 točk, tam pa obkroži oceno 4, pri holističnem nekaj ni v redu in mora stvar pač ponoviti. Tako se ta dva sistema ocenjevanja pri posameznem ocenjevalcu nekako dopolnjujeta in korigirata. Najprej korigira sam sebe. K večji objektivnosti prispeva tudi to, da esejsko nalogo, torej prvo izpitno polo, ocenita dva ocenjevalca, če se razhajata za več kot 10%, 10 točk, to je 20%, gre ocena v tretje ocenjevanje, kontrolno ocenjevanje, uradno rečemo in obvelja samo ocena kontrolnega ocenjevalca. Zelo važna reč pri tej stvari je priprava ocenjevalcev, to so trije seminarji. Mogoče najpomembnejši tisti zadnji, ko se pripravljamo tako, da polo, ki se je takrat pač pisala, damo na mizo in se pripravljamo za ocenjevanje, torej na poli, ki jo bomo ocenjevali, svoj čas je bilo to na predmaturitetnem gradivu in čim bolj poskušamo uskladiti razumevanje zahtevnosti posamezne postavke v vsebinskem smislu, v taksonomskem smislu,
torej kakšna taksonomija oziroma kakšni slogovni postopki so potrebni, da se doseže tista taksonomija in na vsak način vadimo čim bolj usklajeno prepoznavanje in ocenjevanje jezikovnih, slogovnih napak in seveda zgradbe besedila. Na vsak način moram poudariti tudi to možnost, da ocenevalec za nadstandardne dosežke na področju vsebine in jezika lahko doda do 3 točke za jezik in do 3 točke za vsebino, torej za prepoznane nadstandardne kvalitete na posameznem delu ali pa naloge ali pa naloge kot naloge v celoti. Kakšni so naši uspehi? Če sem bolj zdaj konkreten, kritičen. Usklajenost ocenevanja pri eseju je dosegla določeno raven, to je bila ta, da je približno 4% nalog šlo v kontrolno tretje ocenevanje, v zadnjem šolskem letu smo to znižali na 3%. Zelo zanimivo bi bilo primerjati ta uspeh z uspehom v drugih državah, ki imajo podobno nalogo, pa mogoče ocenjevanje drugače organizirano, torej kje smo v primerjavi z njimi. Poseben uspeh letošnje mature je, da je uspeh pri jezikovni pravilnosti končno nehal padati. Od začetka mature se je izkazalo, da so generacije iz leta v leto, bom rekel, jezikovno šibkejše. Letos se je ta trend ustavil in se je ta jezikovna uspešnost rahlo zboljšala. Upam, da smo dosegli dno, ali pa tudi ne. Pri ustnem izpitu, tole se bo mogoče slišalo malo čudno, se je zaustavilo naraščanje uspešnosti. Gre za to, da rezultati naše mature so pri slovenščini so kredibilni ravno zaradi tega, ker so popolnoma primerljivi z rezultati v 3. in 4. letniku in matura ne pomeni nek odskok za oceno na vzgor. Ne, so nekako izboljšani tisti rezultati. Seveda so nekoliko boljši, ker se pripravljajo za maturo. Pri ustnem izpitu je pa zadeva žal drugačna, že od začetka in po prenovi leta 2012 se je stvar pravzaprav še stopnevala do te mere, da je bilo leta 2014 25% dijakov ocenjenih z 20 točkami. Ta torej, črta uspešnosti se pa prilomi pri 18 točkah, torej največ je dijakov z 18 točkami in ta rezultat ni čisto v skladu ali ni v skladu z rezultatom v šoli in je seveda pretiran. Pohujšanje najbrž ni prišlo ravno, da ta del izpita je pač uporečen, ne gre z Gaussom skupaj, drugačen od rezultatov pole 1 in 2. Pohujšanje najbrž ni prišlo iz naših vrst, ampak od drugih predmetov. Potem se je pa seveda to pohujšanje širilo na ta način, če je sta 2-3 šoli tako začeli delati, so pa začele vse, ker se učitelji počutijo, da bi oškodovali svoje dijake, če so pa stroži, kot pa pri drugih šolah in zakaj bi bili stroži, če dijakom s tem škodujejo. Tako so mi kar naravno spovedali na neki gimnaziji, ko sem šel pač kot član komisije poslušati izpita. Potem zadnji 2 leti izvajamo tudi mejno kontrolno ocenjevanje, torej ko so pragovi postavljeni, še enkrat ocenimo naloge z 47 in
48 točkami, torej s točko ali dvema pod pragoma, in tukaj se je presenetljivo pokazalo, da po tem ponovnem ocenjevanju ene in druge pole prag pozitivne ocene prestopi skoraj 50% teh nalog, vključno s tistimi, ki opravijo to zadevo pogojno. Potem oblika seminarjev, tako da delamo sedaj na nalogah, vadimo na nalogah, ki jih bomo ocenjevali, se je izkazala kot uspešna, pravilna, kljub temu, da je fizično veliko bolj naporna, ker smo vsi ocenjevalci, torej v enem prostoru vsaj nekaj časa. Predvsem pa se je izkazala zelo dobra za polo 2, kjer poleg seminarskega gradiva vsak ocenjevalec pregleda recimo 3-4 naloge in potem skupaj upravimo pravzaprav drugo moderacijo in s tem naredimo nabor vseh možnih rešitev, nalog in s tem tudi se dogovorimo, kako vse te naloge potem ocenjevati, da pravzaprav potem dobi ocenjevalec res takšna navodila za ocenjevanje, kjer naj bi našel več ali manj rešitve za vse probleme. Ja sem že, ojoj, bom takoj. Samo še tole, k uspešnosti sodi tudi to, da se stalno spreminjamo, tako kot se ocenjevanje spreminjamo, tako kot se pač spreminja esej. Samo tole še prosim za problemi. O tem moram nekaj povedati, drugače bo stvar čudna. Povedal sem že, nakazal sem problem pri ustnem izpitu, ki ni primerljiv z rezultati. Potem se problemi pokažejo pri pritožbah, kjer je 29% ugodno rešenih. Pri slovenščini je 57% vseh ugovorov pri vseh predmetih, torej daleč največ. Letos jih je bilo 355. Novosti, ki jih je prinesla sprememba pika 2012, torej da se je vse skrajšal za 30 minut, je menimo v škodo dijakom, kjer jim zmanjka čas za popravo jezikovne pravilnosti, za pregled naloge, pa mogoče tudi krajši čas za premislek. V ocenjevanju je veliko napak, to kažejo pač izvedenska mnenja, veliko sprememb navzgor, pa tudi navzdol. Pritožbi bilo seveda veliko manj, če bi tudi predobro ocenjene naloge se lahko znižale, pa se to torej sprejema kot pridobljena pravica in pridobljene rezultate, tudi če ocenjevalec odkrije, da izvedenec odkrije, da je veliko predobro ocenjena, se pač ne popravi. Zdaj, naš problem je v tem tudi, da ocenjevanje poteka, ko so učitelji najbolj obremenjeni in zato utrujeni. Pri tem je treba povedati, da marsikdo na hitro ocenjuje tudi zaradi tega, ker je enako plačana naloga, ki je pravilno ocenjena in tudi tista, ki to ni. Da pa da nam mnenje, da nam krila in energijo jemlje tudi to, da je pač ocenjevanje, ura ocenjevanje plačana 6,5 €, torej smo v tem smislu je to intelektualno delo zelo pocenjeno tudi v primerjavi z uro snažilke. Poseben problem so kandidati s posebnimi potrebami, ki od svoj čas jih je bilo 20 in so bili lažji, sedaj jih je čez 100, pridejo težki problemi, recimo avtisti, Aspergerjev sindrom, kako to oceniti, ali ti dijaki sploh lahko napišejo esej tak, kot je, ali ne. In
Tudi to bo treba začeti obravnavati drugače, tudi drugače plačati, ker se moraš za to hudo pripravljati, da tako nalogo oceniš. Kakšne ukrepe smo sprejeli? Samo še to. Torej, letos gremo na poseben seminar, to je individualni seminar. Tiste naloge, ki zelo odstopajo, bomo dali na mizo. Dva se bova ukvarjala z posameznikom in bomo analizirali, zakaj je tako ocenjevanje, je prav, ni prav, in tukaj uspehi mogoče večji. In na vsak način predlagamo, da se ponovno uvede 25-odstotno ocenjevanje, kontrolno ocenjevanje druge pole, tako kot je svoj čas bilo, upamo, da bomo s tem ocenjevanje bolj poenotili oziroma, da bo manj napak in da bomo pri tem početju bolj kredibilni. Vse opravičujem in hvala. Slišali smo, kako poteka ocenjevanje pri našem izpitu. Zdaj pa vabim kolegico Sonjo Čofer, ki se je ukvarjala še z drugačnimi možnostmi ocenjevanja. Predstavitev naslonila na optiko zunanje ocenjevalke, tako da z tega zornega kota na kratko predstavljam izhodiščni problem, izhodiščno rešitev, kot jo samo vidim, potem ocenjevalno lestvico, taksonomsko zastavljeno, taksonomijo na podlagi ključnih zmožnosti, povezave z učnim načrtom, pa primer novih meril in načina ocenjevanja. Zdaj izhodiščni problem vidim kot odgovor na vprašanje, ali imamo ocenjevalci v rokah meter za merjenje znanja. Preden se lotimo ocenjevanja, to se bi upozorila na ta dva pojma, na eni strani izmeriti, potem pa šele oceniti. No, če si to lahko predstavljamo s kar konkretnimi papiri, tole je matura iz letošnjega maja, razpravljanje sej, pogled skozi otroške oči, z rdečim so počrtana vprašanja, kaj naj bi kandidati obravnavali v svojih esejih, pojasniti zakaj, primerjati, ponazoriti, izbrati, katera zakaj, razložiti, čigav izbrati in se doživljajsko opredeliti oziroma izraziti. Torej, oni dobijo navodila, ocenjevalci dobimo pa navodila za točkovanje. Tukaj je primer, ki je vzorčen, idealen. To pomeni, da maturitetna komisija napiše fiktivne odgovore, glede na zahteve, z rumenjo je počrtano pojasniti, primerjati, ponazoriti in sedaj pač je tukaj idealen primer. Točke na levi v stolpcu vidite so 4+4, to se pravi 8 točk. Tukaj bi še nekako šlo, mogoče niže dol je pa pri primerjavi in po nazarjenju pa 12 točk, torej za primerjavo 8. In tukaj ima ocenjevalec probleme, kako pač te svoje točke razporediti, da težave res obstajajo. Ne ponazorim z ocenjevanjem jezika, tukaj je šlo v neki raziskavi za 45 esejev, niso vsi predstavljeni, razpredelnica jih pač nekaj kaže. In od 10 ocenjevalcev se je razhajalo od nič do 88% pri uporabi istih meril in istega eseja. To se pravi, jezikovni del 10 ocenjevalcev lahko povprečno 48% različno oceni. Pa to je jezik, ki je relativno dobro definiran. Velika mala začetnica, vejce, tukaj ne sme biti problemov. Tako da ocenjevalci imamo težave, koliko točk prisoditi. No, zdaj iz tega izhajajo v zvezi z odsotnostjo metra, seveda nastajajo razne pomanjkljivosti. To bom zelo na hitro pogledala, mogoče samo na začetku, če kaj omenim. Recimo v raziskavi 2008 so bili 3 eseji od 45 ocenjeni enako kot na maturi. Tam sta ocenjevala 2 ocenjevalca. Potem generalno se je izkazalo, da prvotno boljši eseji so bili potem v raziskavi ocenjeni slabše z 10 ocenjevalci.
In nasprotno, prvotno slabši esej na maturi so bili potem v raziskavi ocenjeni bolje. To pomeni, da merila nekako niso funkcionirala. Ne? Potem pa je še serija problemov, skladno z med ocenjevalci, določanje razreda ocene, ali gre za oceno 3, ali 4, ali 5 pri istem eseju in pri uporabi istih meril, potem pravičnost ocenjevanja jezika in tako naprej. Tole samo preletimo, skladno z med ocenjevalci, pravičnost jezika, naprimer minus z rdečim, minus 8 točk za 2 eseja, enak odbitek, ampak kakovost jezika je pa popolnoma različna. Potem razhajanje med ocenjevalci je kar znatno, zgradba eseja je vprašljiva in tako naprej. No, zdaj sama vidim pač kot izhodično rešitev uporabo metra. Kaj je to merjenje v postopku ocenjevanja? Gre za količino in na drugi strani po navpični liniji za kakovost znanja. Če se bi mi recimo postavili, ne vem, semle na neko točko, bi rekli, aha, tale kandidat je od množice podatkov, tukaj jih je 9 navedenih, lahko jih bi bilo pa 27, torej to je podatkovno znanje, je napisal pač toliko in toliko podatkov, globina je pa za na četrtem nivoju, torej kar razmeroma dobro razume, dobro se odziva in tako naprej. Gre torej za merjenje znanja, še preden izrečemo oceno. To je bistvo. Zdaj, kako izboljšati merila oziroma kako oblikovati nova? Jaz sem izhajala iz treh dokumentov. Eden je tukaj le izpitni katalog za slovenščino za maturo 2016 za oceno dobro, to je taksonomsko razvrščanje zahtev. Za oceno dobro, na primer, je razčlenjeno, čeprav tukaj piše, da so celostna merila, ampak je razčlenjeno, ne? Vsebina mora biti povezana z naslovno temo, snov je tako in tako razumljena, so vrzeli faktografska znanja ali ne, kako obravnava temo, kako vrednoti, ali je prisotna primerjava z analizo, ali je besedilo koherentno, členjeno, so odstavki povezani, je izražanje v celoti lahkotno, logično, ali se zatikanje problematično, kako kandidat obvlada nadpovedno skladno, koliko pravopisnih in slovničnih napak ima in tako naprej. In zdaj, to, kar je tukaj za oceno dobro napisano, je potem samo stopnjevalo na vzvor, oceno 4, 5 oziroma na vzvor. Tretji dokument je pa drugi dokument je pa maturitetni spitni katalog, torej maturitetni katalog za leto 16. Tukaj so navedene taksonomske stopnje, tako kot je bilo že prej danes rečeno, prva pa druga stopnja je nivo, na katerem se giblje naša matura. Tretja stopnja, ki pa zahteva predvsem samostojnost in izvirnost, pa bi dodala še kritičnost, smo danes slišali pri jeziku, to najbrž pa je še izziva. Ne? No, zdaj, tretji dokument je pa veljavni učni načrt za gimnazije, ki izhaja iz splošnih, torej v splošnih ciljih iz kompetenc ali ključnih zmožnosti za vse življenjsko učenje. No in na podlagi tega sem si zamislila potem izbor najprej taksonomije med Blumovo pa Marcanovo, ki sta pri nas nekako najbolj uporabljeni, je pač ta za kompetence za vse življenjsko učenje. Iz preprostega razloga zaradi tega, ker učitelji obvladamo te zahteve. Podatkovno znanje se mi sprašujemo, koliko se je učenec napifljal. Druga postavka je uporaba znanja, ali razume, kar govori, kar se je naučil in ali zna to uporabljati. In potem tretji nivo, odnosno ali odzivno znanje, je pa to, kar je primerljivo z višjimi ravni pri Blumu ali pa pri Marcanu, čeprav je ta še zahtevnejši, ampak to se zelo lepo pokriva z našim odzivnim znanjem kot odzivom na prebrana besedila. Ali je res kandidat ljubi književno, če malo patetično rečem. No. Zdaj, pomagala, da bi predstavila nova merila, bi si pomagala z rezultati ocenjevanja iz letošnje mature, maj 2015, od 100 esejev sem popravila 96, nekaj, no, pač 96. In zdaj, tukaj je zdaj povprečje. Z modro barvo je predstavljeno pridobivanje točk za posamične postavke, to se pravi 30 točk. Z rdečo barvo so pa dejansko
izraženi dosežki za teh poprečno 96 esejev, torej 21 točk so zbrali od 30 možnih. Zdaj, če pogledamo procente malo natančneje, najnižji je tretji z leve, vidite primerjava, jo kandidati v 96 esejih obvladajo za 57%. To je slab rezultat. Ne? Po drugi strani pa zadnja postavka, utemeljitev, zakaj mi je neko doživljanje otroškega junaka blizu, je pa 81% uspela. Zdaj, tole sivo barvo 100% je malo problematično, ker je 100% realizirano izbiranje junaka. Če junaka ne izbere, potem tudi v njem ne more pisati, tako da ta podatek 100%, ki je viš, tale ne, pač ne igra posebne vloge, tako da mečkano tudi procent zviža tih 70%. No, to je zdaj ena reč, konkretni rezultati. Zdaj pa, kako poteka ocenjevanje naprej. Namesto vzorčnih odgovorov, ki smo jih na začetku videli, maturitetna komisija pripravi na podlagi ključnih kompetenc pač neke osnovne podatke, na katere se ocenjevalec potem lahko nasloni, da ima to v rokah in potem reče, aha, podatko bo znanje tle na levi za postavko A, pojasniti, zakaj sprejemata Nataša in ljubi deklici drugače kot odrasli, ima najprej podatkovno znanje, družinski člani z imeni, krajem dogajanja, kdaj se dogaja Karlom, Klaro, očetom in tako naprej, to so podatkovno znanje in tukaj se pač navede za vse te izpitne zahteve. Potem nekaj ključnih besed kot opora ocenjevalcem za uporabo podatkovnega znanja, to je na sredi, recimo ali kandidati razumejo in znajo razložiti, da gre za vedno slabše socialne razmere, za očetovo neiznajdljivost in tako naprej. In potem še ta tretja zahtevnejša raven, tretji stolpec, kakšen je bralni odziv, ali so kandidati dojeli, da gre za otroško spontanost, ko pač Klara prinese nezakonskega otroka domov in dobi sprejme nezakonskega otroka in za pač predsodke pri odraslih. Ali razume te dimenzije, o katerih se ni napifral, ampak ali je pač romane prebral dovolj natančno, tesno kot rečemo, ne? Ali pogubljeno. No, tukaj za postavko B, primerjava njunega poznejšega odnosa do deklic in tukaj spet primerjava in je vzorec napisan, kaj vse ima ocenjevalec na voljo, da upošteva. In potem sintetična ugotovitev, ki je sestavljen del primerjave v desnem stolpcu, pač tudi namig za ocenjevalca, kaj lahko vidi v eseju. Tako da zdaj na podlagi pač tega popisa znanja, sem jaz tukaj sestavila taksonomsko razčlembo na podlagi navodil iz tega spomladanskega eseja in na podlagi 96 esejev sem tudi počrtala, kaj je teh 96 esejev povprečno pokazalo, katero ravno znanja. Zdaj, opisi so naslonjeni na navodila. Večina vzrokov za drugačno sprejemanje pri odraslih pojasni prepričljivo utemeljeno z mnogo podatkovnimi podrobnostmi o obeh junakih in tako naprej. Pod oceno 4 druga alineja, kakšna je primerjava podobnosti, predvsem pa razlik letos podobnosti, v njunem poznejšem odnosu do deklic je razvita in utemeljena ali ponazorjena za oceno 4. Tako da zdaj konkretno, najbolje za oceno 4 so izbirali pač doživljajski svet, ki jim je bil blizu. Vse ostale postavke je teh 96 esejev povprečno realiziralo v razredu ocene 3. Ocenjevalec lahko izbira tukaj med slabo pa dobro, trojko in srednjo oceno 3. Medtem ko primerjava je bila pa za zadostno. Smo videli tam tist podatek 57%, ne, primerjava in ne gre. In to pade potem tukaj v oceno 2. Zdaj, da je primerjava problematična, potrjujejo tudi rezultati kolegice Erkartičeve iz Mariborske fakultete, kjer je tudi eno tako obsežno raziskavo naredila in je prišla do istih rezultatov. Slovenski maturanti imajo težave primerjati sestavine, ki ne znajo skupnih, pa različnih potest poiskati in sinteze ne napisati. No, zdaj,
to je bil zdaj en ocenjevalni list, ki smo ga pravkar videli. Ne? Ocenjevalec samo podčrtuje tisto, kar prepozna s pomočjo papirja, ki ga dobijo od maturitetne komisije, kaj je notri in s tem tudi dobijo ocene. Ima metod v rokah. No, zdaj, kako je pri jeziku, pomagala sem si pri nadaljnih prosojnicah pač z rezultatom ocen 45 esejev na majski maturi iz leta 2005 in tukaj je prišel nek presenetljiv rezultat. Zdaj, če gledate malo samo zgorne predalčke, 10 ocenjevalcev, 10, 10, potem pa spodaj v spodnji razpredelnici pa po 2 ocenjevalca. In zdaj, ne glede na to, ali je ocenjevalo 10 ocenjevalcev ali 2 ocenjevalca na maturi konkretno, ali je šlo za serijo 45 esejev ali za izbrane, za različne nabore esejev, torej vedno, konstantno je bilo za jezikovno pravilnost mogoče dobiti oceno 1 in v vseh predalčkih boste našli isto. Če pogledate, a je razumljivo, se vidi. Jezikovna pravilnost je vedno 1. Potem slog je vedno ocenjen z oceno 3, zgradba vedno z oceno 5. Kakorkoli obračamo ta jezikovni del, vsi ocenjevalci pri vseh esejih vedno dobijo enak rezultat, to kažejo sedanje, prejšnje, predprejšnje in kakršne koli raziskave. Tako da to, kar je za rdečim napisano, je tako. Pravilnost jezikovna 1, slog 3, zgradba 5. In to predstavlja 63% uspešnosti pri jeziku, tistih 20 točk, in to je ocena 3. Fiksna ocena 3, ki jo dobi kandidat na maturi za jezik. Ne glede na to, kako je se napiše. Zdaj, kaj to pomeni konkretno, je tukaj le naslov pove vpliv deleža jezika na končno oceno eseja. Če ima jezik 40% vrednosti celotne ocene pri eseju, potem pomeni ta fiksni jezikovni del 40% pač znatno utež. In zdaj se dober kandidat ne more premakniti niti k štirki, kaj šele k petici, in slab kandidat ne more skor ne more ne narediti mature. Zdaj, za tesnjave kandidate je to dobro, za odlične kandidate pa to hudo. Tako da ta 40% delež jezika je problematičen. In zdaj, tukaj je še ponazvoljeno, zakaj 40, ne samo, da je vedno enako ocenjen, tudi če bi merila spremenili 40%, ni v redu. Zaradi tega, ker tukaj iz mature 2012, dva konkretna eseja z mature, šifrani, torej se jih da pogledati, ne, sem si izpisala, ker me je tako bolelo, to ni bilo pravično, res. Recimo, zgorej je bil en kandidat, ki je dobil od 30 točk za vsebino 8 točk. In notri blef in nič znanja. Nič. Za jezik pa izjemno sposoben. Nobenih napak, tekoč jezik, ugal besedni zaklad, strokovni izrazi, ne veš, kaj to potegnil. In on je na koncu zbral 52% točk in je bil zadosten. Mi pa preverjamo za vsem knjižano znanje. In potem drugi primer, ta je bil pa briljanten, pač ta je pa res znal in razumel in se osebno odzival in se je čutila literatura, o kateri piše, dobil je 97% za vsebinski del, na drugi strani pa 40%, ne 27, 40% za jezik, pri čemer je seveda vprašanje, ali bo jezik sploh ustrezno ocenjen. Ampak še vedno je bilo 40%. In dobil je oceno 3 za odlično knjižano znanje. In zdaj, če mi primerjamo te dva rezultata, 2 pa 3, je razlika skoraj zanemarljiva, knjižano znanje je pa popolnoma različno. In to do kandidatov ni v redu. No, in zdaj iz tega izhodišča seveda je tukaj spet predlog za taksonomsko razčlembo jezikovnih zmožnosti za pravilno slog in zgradbo in gre po enakem vzorcu pa za oceno 5, 4 pa nianse znotraj ocen, jezik je za 5 pravilen, pester, jedrnat, ni težjih, je sem pa tja tudi kakšna lažja napaka, ampak težjih ni. Ni težjih pravopisnih, oblikovnih, skladenskih napak in tako naprej. In to do ena. Ne? Zdaj, ta
boljši del se mi zdi ta drugačen način ocenjevanja jezika, taksonomsko razčlenjen, ima tudi določeno prednost zaradi tega, ker sta dva ocenjevalna lista. En je za vsebino s taksonomskimi stopnjami, drugi je za jezik in sta neodvisna drug od drugega, čeprav, ko jezik popravljamo, razmišljamo o tem, kako je s tem jezikom realiziral vsebino. Normalno je sej celota. Ampak statistično, to je pa za republiški center redno zanimivo, ne, da je pač ta jezikovni del gibljiv, je samostojen. In potem lahko kakšno leto, če je matura vsebinsko prelahka, recimo lahko malo pač te procente prilagajamo, je lahko jezikovni del 22% ali pa 24% težek in vsebina malo manj in obratno. Torej ima prednost, da je ločljivi del, ni nujno, da je ločen, ampak je ločljivi del ocenjevanja. Tako da zdaj za zaključek nekaj prednosti novih meril opišejo tudi kakovost. Ne samo prisotnost, odsotnost znanja, ampak kakovost, globino. Potem upoštevajo količino in težo napak, kar se mi zdi nujno, in kakovost povedi, ker ko človek bere dva eseja, eden se bere zatikajočimi sestavki, drugi, z drugim esejem pa letiš, te nosi na krilih, krasno piše, ne, izhajajo povedi ene z drugim, tako naprej. Potem ta merila omogočajo samostojno razvijanje teme, ker se kandidatom ni treba držati natančno navodil, ker sedanje ocenjevanje izhaja točno iz navodil. In zdaj tukaj, če kandidat malo mimo navodil zapiše, ne dobi točk, to je pa potem spet problem. Tako da tukaj je to omogočeno. Ocenjevanje del eseja je mogoče primerjati s celoto, ker imam nenehno pred sabo razred ocene. Taksonomske stopnje, kot ste videli, so bile posod vezane na razred ocene. In v tistem razredu se potem lahko ocenjevalec odloča med 3, minus 3 pa plus 3, ko podčrtuje in končno oceno zapiše. Potem pa razločijo vrednost esejo glede na razred ocene, pa še to bi pa zelo poudarila, da omogočajo, potem je stvar drila ocenjevalcev, ampak merila omogočajo objektivno in pravično ocenjevanje. Pravičnost pa mislim, da smo dolžni predvsem maturantom, pa sedi tudi, ki se s tem ukvarja. Hvala lepa za zanimivo analizo in alternativo, verjetno bo treba o njej še razmišljati. Ne? Ja, no, zdaj pa vabim še nekaj, ko jo se besedal. Ja, drage kolegice in cenjeni kolegi, jaz sem navdušen, da sem končno slišal tudi kako kritično misel o naši maturi, ne samo zgodovino in slaboskere v obstoječemu sistemu. Dovolite tudi meni, da pokažem, kako se da iz slovenščine maturirati še drugače in ne po tem sistemu, kot smo ga že 42 slišali. Mednarodna matura ima seveda dve ravni iz slovenščine. Bolj na hitro bom poskušal jeti skozi te zadeve. Najprej nekaj številk in nekaj podatkov. Mednarodna matura se je osnovala leta 1968, danes je po svetu 3000 šol, 145 držav, 80 jezikov in približno 8000 kandidatov. Za primerjavo, da tisti, ki so včasih sem koga slišal, ja, lahko je tebi ocenjevalcu mednarodne mature, ki si eden za vse. No, recimo angleščina, A1 lit, to je to, kar imamo tudi v slovenščini, spravim najvišja raven programa, se pravi književna, močno poudarjena je ustvarjalnost, ima 50.000 kandidatov po celem svetu in 1000 izpraševalcev, ki piramidalno te sisteme, ta sistem enotno obvladuje. Torej, ideja, da se z drugačnim sistemom, bolj odprtem, bolj ustvarjalnim, potem kar je Sonja rekla, pri nas ne bi dalo preverjati kandidata, torej kandidatov in njihovega znanja, preprosto absurdna, zlasti v primerjavi s temi podatki. Mednarodna matura več, si boste lahko gledali recimo na Bežigrajski gimnaziji, na strani v Mariborski in bolj natančno traja zadnji dve leti srednje šole, 6 maturitetnih skupin imajo, oziroma predmetnih, da bom zdaj naštevil, nimamo časa. 3 do 4 se izbere na višji ravnini in 3 oziroma 2, glede na to, kaj se izbere na višji, na tako imenovani osnovni ravnini ali ravni. Govorijo o standards level and higher level. Slovenščina je praviloma na višji ravnini, ni pa novina. Skoraj tudi v Sloveniji se že da znotraj veljavnega sistema maturirati na temeljni ravni ali na temeljni ravni. Za razliko od nekaterih, ki ste bolj govorili o
zdaj se je pa končno vzpostavilo, zdaj bo pa krasno, zdaj pa teče. Mednarodna matura od leta 93, ko sem jaz zdaj že skoraj 400-letja izpraševalc in po 4000 popravljenih esejih, približno, ki sem jih dal čez svoje oči, lahko ugotavljam naslednje. Pravzaprav gre za nenehne spremembe. Tu ni prav nobenega stabilnega sistema in še manj nekakšne samozagledanosti, ampak na svetovni ravni gre za nenehne spremembe. Naprimer, samo morda par poudarkov, manjše število esejev je v celotnem sistemu. Včasih pisalo 5, potem 4, zdaj je recimo samo en esej svetovne književnosti, včasih, ko je Kšesonja učila, sta bila 2, še ustvarjalni esej, kakšen pastiš ali kaj podobnega, dnevni književni esej. Danes skupaj pišejo otroci ali dijaki 3 eseje, o tem še kasneje. Spremembe in dopolnitve so praktično vsako leto na ravni kriterijev, na ravni sistema ocenjevanja. Recimo zdaj je novost, točno to, kar je Sonja rekla, izpraševalci moramo vnaprej pripraviti tako imenovane pričakovane odzive pri razlagalnih esejih. Kaj seveda razlagajo neznano besedilo, ki ne sme biti, niti avtor ne sme biti na tako imenovani predpisani listi avtorjev in tu moram jaz kot ocenjevalcu predvideti odzive mojih kandidatov. In to seveda potem se objavi in potem ne, logično. Nenehno so torej spremembe, dograjevanja, strokovne diskusije na mednarodni ravni, čez vse svete, da tako rečem, za 1. november sem v Cardiffu 3 dni, kjer smo 20 nominatorjev razpravljali o novih možnostih. Tu imamo še, jaz bi temu rekel, odpiranje tako imenovanega PBL, Prescribed Book List ali priporočenega seznama besedil. Zdaj po novem, nekaj časa nazaj, smo pripravili nov Prescribed Book List, kjer gre samo za avtorje in ne več niti za dela, kar pomeni, da gre za izredno odprtost seznama in šola praktično izbira povsem po svoji logiki znotraj zelo odprtega seznama. Dam primer, recimo iz poezije slovenske, kaj pa vem, Maja Vidmar, sodobna književnost, F, se pravi ženska, in nič drugega. Niti ne pesniška zbirka, niti nič. Predstavljajte se, kaj to recimo pomeni pri kakem Bertoltu Brechtu. Ampak ravno tako je Bertolt Brecht, recimo za nemško literarno književnost med obema vojnama ali kakorkoli pač temu že rečejo, M in tako naprej. Ko govorimo o F, M seveda nekaj ne mislim, da gre za kakve obvezne ženske kvote ali kako tako abotnost, ampak gre preprosto za to, da se skozi vidik spola poskusi videti tudi ta drug. Tudi to drugo logiko. Imamo seveda kakve žanre, kjer so sami moški, jaz nisem kriv, najbrž, če nimamo Francke Prešerna, ampak Franceta Prešerna, so pa zlasti v modernih, recimo romanih in podobno, tudi, je tudi ta vidik zastopan, vendar ne pod kakršnikoli muncom ali pa kvotah. Poglejmo sedanjo zasnovo. Tu imate sklope, 4 sklope, svetovna književnost. V 2 letih se na temeljni ravni prebere 2 besedili iz svetovne književnosti, PLT pomeni Prescribed Literature and Translation, se pravi prevodna literatura ali preprosto svetovna književnost, na višji ravni 3. Tu je ključno, točno to, kar je Boža prej govorila, gre za kulturne, kontekstualne prvine, kjer moraš recimo v Sarajevski Marlboro recimo, ali kaj takega, mora dijak znati videti kontekst vojne, kontekst proze in podobno. In seveda zlasti razmišljati v eseju o svojem razvoju razumevanja dela. Se pravi, gre pravzaprav neke metakognitivne strategije, ki jih damo. Jaz ne smem zelo natančno govoriti, ker so mi že tako težko dovolili iz Cardiffa, da sploh to govorim, ampak sem se rahlo uprl, pa sem rekel, da bom in da mi meni ne bo noben strokovno prepovedoval, ker naj ne bi govorili eksaminatorji v izpitu, ampak na tej temeljni ravni vam to lahko povem, to so mi potem vendar le dovolili. Kot zelo natančno pa ne smem komentirati recimo šol in rezultatov. Podrobno branje v drugi skupini besedil, to je zajema dve deli na temeljni ravni in 3 dela na višji ravni, od tega ena obvezno mora biti pesniška zbirka, ena mora biti poezija. Pomembno je izrazito podrobno branje, natančno torej poznavanje besedil, analitične zmožnosti, slog in predvsem osebni odziv na to. No, tu jaz nijem kaj dosti pri tej drugi, tu pa pride zdaj bistvena stvar, 3 je ključna, tretji del programa je ključen, tako imenovani žanri ali literarne vrste, kjer zbere šola eno vrsto, slovenski torej seznam avtorjev ima 5 žanrov, poezija, kratka zgodba, roman, drama in esej.
iz istega žanra zbere po 3 besedila na temeljni ravni in 4 na višji ravni plus še eno dodatno. Naprimer, lahko se zgodi, da tako bomo rekel, obstaja neka šola, ki že od leta 1993 izbira 3 iste drame. A je to dobro, je to slabo? Ni bistveno. Gotovo nobenih tematskih sklopov vsako leto na novo si mednarodna matura ne zmišljuje. Recimo 3 drame, odlično za primerjavo. Antigona, Jančar, veliki briljantni varniček in recimo Kralj Nebetajnov, nekaj podobnega. Ne? Ja. Pomembno je torej primerjava del, razločevalne poteze vrst ali žanrske konvencije, kot se temu reče. Božo piše v sistemskih pravilah v svoji literaturi. Tu je ključno compare and contrast, to se pravi primerjaj in poišči razlike in podobnosti med besedili. Compare and contrast je zelo težko prevajati v slovenščino, tako da moramo bolj opisno te stvari. In potem je četrti del, kjer nimam jaz kot eksaminator nič zraven, to je prostoizbirni del, 3 prostoizbirna dela oziroma po lastnem zboru karkoli, ne samo književnost, ampak tudi kakšne druge neliterarne žanre, new textuality, srečo, nove tekstne oblike in podobno. Ocenjevanje je takole, pisni izpit v prvem delu prinaša 2 neznani besedili, eno mora biti obvezno pesem, drugo je karkoli, seveda literarno besedilo, ne mora biti življenjepis. Na temeljni ravni še 2 usmerjevalni vprašanji, ki morata biti zelo odprti. To vam prinese 20% ocen. Neznano besedilo. Pisni del v drugem delu, paper 2, ima 3 vprašanja o vsaki vrsti. Tisto, kar so prej študirali, otrok izbere, naprimer iz dramatike, otrok izbere eno od teh 3 vprašanj in na to odgovarja, na to piše. Zelo jasni kriteriji so znanje in razumevanje, odziv, na fokus vprašanja, ne karkoli, in upoštevanje značilnosti z vrste, ter zgradba in jezik 5x5 točk. To se pravi, znotraj tega ima jezik 5 točk. Drug, mimo glede jezikovnega dela mednarodna matura nima. Samo knjižni del, da ne bo pomoglo. Potem je pisna naloga ali written assignment. To je esej o svetovni književnosti, ki ga dijak pripravi prej in je tako približno 1200 do 1500 besed v obsegu in to seveda nastaja pod vodstvom seveda učitelja, medtem ko to, kar sem do zdaj povedal, pa ne. Do tu smo zdaj na zunanje oceno, torej 70% je to, kakor jaz določim, tako pa je, in pika, ne. Nobenih drugih ocenjevalcev in tretjih in 15 in tako naprej imajo možnost ugovora, seveda vendar so ugovori redki. Notranja ocena je 30% in še ta je moderirana, kjer mi pošljejo posnete izpite in jaz jih poslušam online in ugotavljam, ali je ta naključno izbrani kandidat oziroma pravzaprav njegov učitelj, ali sta ustrezno sledila predpisanim kriterijem ali ne. Kaj nam se to pove za zaključek, da ne bom predolg? Prvič, 2 ravni na maturi ne pomenita zniževanja zahtevnosti, ampak različnost pristopov, glede na zmožnosti in interese dijaka. Ideja, da bi bili 2 ravni, kako bi rekel temu, devalvacija slovenščine, je neumnost. Pa čisto nič drugega. Če gledamo malo čez plot, vidimo, da če najbolj 80 jezikov materinščin poteka od francoščine naprej in tako naprej na 2 nivojih, ni pa ne. Pa ne. In seveda, kot je popolnoma jasno, 2 ravni nikakor ne pomenita sesutja slovenščine na višji ravni. Kajti slovenščina na višji ravni se večinoma piše tudi znotraj mednarodne mature. Samo profesori, pa to bom rekel, ne glede na to, a smem ali ne, pri nas na mednarodne mature so tako izvrstni, da so sposobni pripraviti dijake na to. To je ključno. Drugo spoznanje, ne glede na število kandidatov, od enega, recimo za itslanščino, imamo enega kandidata in za njim se dela mednarodna matura s celotnim sistemom, kot za 50.000 na A1 Literature for English as Mother Tongue, torej kot materni jezik materinščina, torej angleščina, je mogoče vzpostaviti objektiven sistem preverjanja bralne zmožnosti ob neznanem besedilu oziroma književnem problemu. To nam je prenesel kot zelo Cankarjevo tekmovanje. Naj se malo pohvalim, 44.000 otrok tekmuje letos na Cankarjevem tekmovanju. In še, maturitetni program lahko poteka na podlagi odprtega seznama avtorjev oziroma besedil. Ni potrebno vsako leto
razpisovati tematskega sklopa, jaz sem trdno prepričan, da je v Sloveniji vsakoletni tematski sklop nesmiseln pri maturi. Namesto tega bi jaz predlagal, če sem še jaz malo, kako bi rekel temu, subverziven, ne, da bi imeli tako imenovan nematuritetni sklop besedil od prvega letnika naprej, kjer bi se določilo ta in ta roman je maturitetni, s tem bi ponavljali in tako naprej, in s tem bi zagotavljali stabilnim seznamom besedil in zagotavljali tudi, ne da bi se moramo potem na seminarju vsako leto dudlati na pamet stvari, vemo kako je kak univerzitetni projekt šel, no, zdaj pa pište, tole je pripetljaj, tole je pa motiv. In mi smo pridno pisali in se učili te stvari na pamet. Namesto tega bi vzpostavili diahrono objektivnost, kjer bi se potem po istem tekstu pokazali tudi možni kriteriji. Koliko besedil bi bilo? Prosim? Koliko bi bilo skozi 4 leta besedil? Ne znam odgovoriti na to, niti nočem. To je stvar dogovora po komisiji, lahko jih je tudi 20, pa se potem od iz teh, kaj izbira vsako leto. To pa stabilen seznam besedil oziroma avtor. To zagovarjam in ne vsako leto iste novega tematskega sklopa. Diahrona objektivnost pomeni tudi objektivnost med leti. Ocenjevanje ustnega dela lahko izvede učitelj, ki je ustrezno usposobljen in seveda naredil bi dve ravni. Temeljna raven bi bila približno to, kar je sedaj, kjer bi bilo šlo za priklic znanja, to kot moža pravi popolnoma točno. Šlo bi pač za na nekem smislu razpravljanje o nekem naučenem znanju z uporabo in tako naprej, medtem ko bi na višji ravni bilo znanje veliko bolj problemsko, ustvarjalno, kot neznanem književnem problemu na podlagi sveda tega, kar se je otrok naučil prej. Slovenščini bi to, za slovenščino na maturi bi torej dve ravni pomenili. Ne upad, pač pa dvig kakovosti. Zato, ker mi marsikateri profesor pove, da sedanja raven ni niti višja, niti ne nagovarja dobro najboljših dijakov, to je pa na vse zadnje statistično dokazovala Sonja, ne samo danes, tudi že v kakrem tekstu prej. Vesel bom, če bomo prepričali, da je slovenščina vendarle tako zelo pomembna, da bi morala biti, da bi morala, če sem vas prepričal, da bi morala biti na dveh ravnih, ne pa na ne. Hvala vam toliko za zdaj. Hvala. Upam, da si kaj zapisujete, da boste postavljali kakšno vprašanje. Še ena kolegica je na vrsti, Marta Lašič. Lep pozdrav, bom poskušala znotraj časovnega okvirja, ki je, pa še kratko predstaviti slovenščino, predvsem središče književnostnega vertikale. Pri tem sem upoštevala, koliko za vrtce izgleda, je kar precej zastarel, potem priročnik, koliko za vrtce. Menim, da je potrebno in koliko za vrtce, za vrtčevsko vzgojo in priročnik kurikulu oboje redefinirati, ne se sovati, če lahko slenkovsko rečem, ampak tudi rekontekstualizirati, postaviti v novi kontekst. Pri tem sem upoštevala tudi učni učnost za slovenščino iz leta 2011, katalog za splošno maturo, seznam dedlovstvi del mature. Metodologija, ki sem jo uporabila za ta kratek čas, korelira znaki s ovo metodologijo. Sedaj se izobražujem za evaluatorko. Na nakri so kar hudi spiti, moram v resnici povedati, ker pravzaprav merjenje kakovosti prej ali poslej bo prišla tudi v srednje po osnovne šole in mora korelirati tudi z Evropo. Metodologija obravnava pravzaprav kakovost sedmih elementov za današnje obetostno okolje, pomeni dejansko druga točka obetostno kulturno okolje. Za danes sem se osredotočila samo na sestavo oziroma vsebine učnih načrtov po vertikali. Omenila sem za predšolsko vzgojo, koliko za vrtce in učnik, potem osnovno šolo učnih načrt za slovenščino. Učnih načrtov za slovenščino je približno 20 plus minus, valdorfski, katoliški, evropski, slepi zgodovini in tako naprej. In novi predlog učnega načrta za slovenščino je za srednjo šolo učni načrt in katalog. Pri tem je dejansko za
kvalitativnih kriterijev, vendar bi danes obravnavala samo tri. Razmerje avtorice-avtori, ljudsko slovstvo, avtorsko književnost in razmerje slovensko in ali svetovno književnost. Ob strani bi pustila klasiko-sodobno, klasiko-sodobnike, literarno žanrske kriterije, obvezno izbirno branje, korelacijo s Pearsom, pa pisom, korelacijo predlagano obvezno branje avtorjev in ali del šolsko in ali domače branje, visoko literaturo ali pop literaturo. Omenila bi, kar kasneje boste videli, da pravzaprav učni načrti ne horizontalno, ne vertikalno, niso koherentni in niso razvojno usmerjeni. Analize sem uporabila tudi skandinavske smernice za šolo prihodnosti iz letošnjega leta, ker pravzaprav podarike na predmetnih kompetencah učenja in učenja, raziskovanju in ustvarjanju ter komunikaciji, interaktivnosti in participaciji. Če nakratko bi podala analizo ugotovitev, avtorici in avtorji učne načrte oziroma v vrstih je 30% avtoric, v osnovni šoli je 24% avtoric, oziroma če upoštevamo besedila, jih je celo še manj 22%. V srednji šoli je 6% avtoric, približno. Pri osnovni šoli v tretjem triletju predlagana in obvezna besedila, pregledna in obvezna besedila, pride do anomalije, namreč niti ene avtorice ni med 30 predlaganimi. Včasih je bila Svetlana Makarovič, potem je iz nestrokovnih razlogov izbrisana. Ljudsko avtorsko v predšolskem vzgoji je samo 8% ljudskih besedil, v osnovni šoli 2%, v srednji le 3%. Razmerje so svetovna pa slovenska, zato sem rekla, potrebno je redefinirati in rekontekstualizirati. V predšolskem priročniku za kolikul niti enega književnega besedila, niti avtorja, niti svetovne književnosti. V osnovni šoli jih je 5%, v srednji šoli je pravzaprav veliko je treba te stvari razumevati ne iz književnosti, ampak sistemsko, tako kot pravi kolega Dovič, relacijsko. Menim, da v srednji šoli so delavnice primarjalcev. In v bistvu ne samo, da ravnamo po napisanem kurikulu, ampak ravnamo tudi po nenapisanem ali skritem kurikulu, ker ravno toliko, kot je avtoric ali svetovne književnosti ali ljudske izročila procentualno, toliko je pa recimo članov strokovnih komisij. In podprla bi tukaj hipotezo spoštovanega kolega Božiča, da pravzaprav pri vzdrževanju patriarhalnega sistema najbolj sodelujejo pač članice, ne pa toliko člani tudi. Omenila bi pa tudi aplikacijo Trubar, ki je pravzaprav nacionalna aplikacija, vsi dokumenti so nacionalnega pomena. In za osnovno šolo bi se dotaknila še drugega segmenta, ki pravzaprav je relevanten za slovensko šolstvo 20 let, to je potrošništvo. Za osnovno šolo je v aplikaciji Trubar 123 učbenikov, za srednjo šolo 99. Računsko sodišče je na osnovi analize učbeniškega gradiva leta 2007 do 2012 izdalo pač seznam priporočil za ministrstvo, takrat je bilo za šolstvo ali sedaj za izobraževanje. Vprašanje, zakaj se učbenik v treh letih financira 133%. In zakaj učenci ne smejo ničesar odčrtati, obkrožiti to, kar se hteva recimo na BZ-ju. Pozabila sem omeniti, preverjene znanje na BZ-jih ni v skladu s recepcijsko teorijo oziroma komunikacijskim modelom poučevanja književnosti v osnovni šoli. Glede potrošništva, ministrstvo za kulturo je naročilo raziskavo, ki je šla lansko leto oziroma monografski izdaj letos, Miha Kovač pa Samo Rugel. V letu 2013 je v Sloveniji prodano 4 milijone knjig, od tega milijon pa po samo učbenikov. Na spletni strani, povprečna cena je 15,6%, na spletni strani ministrstva za šolstvo, aplikacije Trubar, je navedenih 121 založb, od tega je več kot 100 samo založb. Katere prednosti so slovenščine, državotvorne,
infrastruktura, to je skoraj 250 tisoč otrok, učencev, dijakov in tako naprej, matični predmet, izrazito visoko je sofinancirane dejavnosti na področju šolstva, kjer je učni jezik in jezik poučevanja. Ne bi se sedaj spuščala v literarne kriterije, tu bi mogoče se kaj drugič usila, obstajajo pa skladnosti le nekaj primerov, pravzaprav v učnem načrtu za osnovno šolo je pomenljiva definicija enote. Ali je enota pesem, ali pravljica, ali zbirka pravljica, ali zbirka pesmi. Zato pa pride do izjemno velikega števila predlaganih enot. Za Svetlano Makarovič sem prej omenila,